Meni je bilo že ob stanovitvi nemške Schutzwehr jasno, da je imel mestni svet s to svojo varnostno brambo isti namen, kakor jaz s svojimi prostovoljci. Namreč držati in ohraniti Maribor zase. Tudi sam sem se zavedal, da mi ta oborožena nemška tekmovalka sčasoma ne bo samo na poti, temveč, da se mi bo treba celo čuvati, da me ne prekosi. Sklenil sem torej, da Schutzwehr čim prej odstranim. To svrho sem moral vsaj doseči, če ne preseči njeno številčno moč. Zato sem izdal 9. novembra mobilizacijsko povelje in določil 18. november za dan javljenja. Obenem sem se odločil za sicer precej nevarno zvijačo, ki se mi je popolnoma posrečila. Od 11. novembra dalje sem namreč začel podpolkovniku Kodoliču prepuščati tudi naš del straž in sem mu dal zadnjo 19. novembra. Zase sem pridržal samo najvažnejše, pri municijskem skladišču v Bohovi, na glavnem kolodvoru in bojašnicah. Mariborski Nemci in Schutzwehrovci pri tem niti mislili niso na kako mojo zvijačo, temveč so bili prepričani, da prepuščam slednjim stražno službo samo iz zadrege, ker mi uhajajo vojaki. Podpolkovnik Kodolič je zato z neprikritim veseljem prevzemal dotlej od nas oskrbovane straže. S tem sem popolnoma dosegel svoj namen. Vse Schutzwehrovsko orožje sem namreč porazdelil na številne po mestu raztresene straže in Schutzwehrovci zaradi tega niso mogli zdrževati nobene pomembnejše oborožene rezerve. Nasprotno pa je bilo od dne do dne več mojega vojaštva, stražne službe prostega in meni za kakršenkoli primer stalno na razpolago. V nočeh sem med tem doma izdelal podroben načrt za razoroženje nemške brambe in sestavil tudi že razglas o izvršeni razorožitvi. O vseh teh svojih pripravah nisem niti častnikom svojega štaba, niti komu drugemu zaupal nobene besede. Zato je nekaj naših iz strahu pred množečo se Schutzwehr in njenim počenjanjem kar obupavalo. Na moj mobilizacijski poziv se je javilo v Mariboru toliko vpoklicancev, da smo že do 20. novembra postavili mariborski pešpolk in dopolnili tudi topništvo, konjico in vse ostale naše vojaške ustanove v mestu. Dne 21. novembra ob 11:30 po zaprisegi mariborskega pešpolka sem članom Narodnega sveta in našim višjim častnikom, ki so mi preobljubili molčečnost, prvim naznanju nameravano razorožitev. Na mojo željo se je 22. novembra zjutraj dr. Leskovar odpeljal v Ljubljano k narodni vladi po razorožitveno zapoved. Tako zapoved sem hotel imeti zgolj za lastno zavarovanje proti morebitnim očitkom iz Ljubljane, če bi prišlo med razoroževanjem do hujših krvavih dogodkov. In teh je bilo glede na zelo ojačene Schutzwehrovske straže pričakovati. 22. novembra sem ves dan izdajal posameznim častnikom povelja in sicer vsakemu osebno. Rezervni vojaški korat dr. Kociper Ivan pa je dopoldne v moji pisarni razorožitveni razglas prevedel v nemški jezik. Moštvo do odhoda na razoroževanje ni vedelo, kaj se pripravlja. Ob 20:00 se je vrnil iz Ljubljane dr. Leskovar, ki sem ga čakal na kolodvoru. Odšla sva takoj v mojo pisarno, kjer je bilo po dogovoru zbranih nekaj članov Narodnega sveta. Prečital sem jim ljubljansko naredbo, ki se glasi v originalu. Obmejnom štajerskom poveljstvu Slovencov, Hrvatov, Srbov v Mariboru. Budući da je jačina slovenske mariborske posade sada takova da bez drugih straža red održati može, to se naređuje da se sve straže štajerska garda poziva da odlože oružje. Odnosno, ako tom pozivu odgovorili ne bi, da se po zapovedi generala majstra razoružaju. Ljubljana 22.11.1918, dr. Pogačnik. Naredba je zlasti zanimiva, ker zapoveduje, da naj se Schutzwehr pozove, da odloži orožje. Če bi bil ubogal to ljubljansko povelje in res izdal tak poziv, bi prišlo brez dvoma do boja v mestu. Zato svojega razorožitvenega načrta nisem izpremenil. Udar na Schutzwehr sem določil za 4:23 novembra in naročil, da mi poveljniki od te ure dalje javijo posamezne razorožitve straž in druge važne dogodke v telefonsko centralo glavne pošte. Razorožitveni razglas se je v tej noči tiskal pod nadzorstvom nadporočnika Rauterja Maksa v Cirilovi tiskarni, kjer so ga ob 4:23 novembra prejeli za nalepljene določene častniške patrole. Jaz sem prebil noč do začetka razoroževanja v merski vojašnici. 23. novembra ob 1:00 je nadporočnik Pavlin po moji odredbi pripeljal iz Celja od tamkajšnjega pešpolka za naše vojačenje še 3 čete z 10 strojnicami. V primeru ostrega nemškega odpora ali celo ponesrečenega našega napada bi Schutzwehrovci brez dvoma v prvi vrsti skušali zajeti nas, ki smo bili na njihovi črni deski. Ta zadnja možnost se je sama iz sebe izluščila. Dr. Vrstovšek je bil tiste dni v Ljubljani na sejah Narodne vlade, dr. Rozina v svojem vinogradu,
in dr. Hohnec v Ljutomeru na shodu. Skrbi za te sem bil rešen. Da bi bil v svojem delu popolnoma prost, sem odpravil tudi svojo ženo sinkoma zvečer dni 22. novembra v Celje, kjer je bilo verjetno, da proti napadu naskočijo šucverovci moje stanovanje. Noč od 22. na 23. november je bila precej temna. Toplomer je kazal ob 3. uri minus 8 stopinj Celzija pod ničlo. Ob 4. uri sem prišel v spremstvo podpolkovnikov Škabarja in Cvirna, majorja Majcena, stotnika Koserja, nadporočnika doktora Mravljaka in še nekaj častnikov na telefonsko centralo glavne pošte. Z nami je bil tudi policijski komisar dr. Senekovič. Šucverovska straža pri vratih je bila že razorožena, na dvorišču pa sta bila v pripravljenosti nadporočnika Lindner z oddelkom Stronic in Lederhaz z enim vodom. V telefonski centrali sta se nahajali samo dve uradnici. Poklicali smo vodjo poštnega urada višjega upravnika Čeha, ki je stanoval v istem poslopju in se brez ogovora vdal. Istočasno so zasedile častniške patrole tudi brzojav in telefon na glavnem kolodvoru, na tamkajšnji kolodvorski pošti in na koroškem kolodvoru, tako da je bil ves telefonski in brzojavni promet v mestu in nazven pod našim nadzorstvom. Jaz sem svojim adjutantom, nadporočnikom dr. Mravljakom, čakal poročil pri centralnem telefonu. Ob 4. uri in 17 minut je padel prvi zaklopec. Stotnik dr. Dolar je javil, da je razorožil dravsko vojašnico. To je bilo prvo razorožitveno sporočilo, potem pa so se hitro vrstila. Zadnje je prišlo ob 4. uri 47 minut. Razoroževanje Šucver, ki se je začelo ob 4. uri, je torej trajalo 47 minut. Nenadni nočni udar je speče Šucverovce tako zbegal, da se niso nič upirali in se je po vsem mestu razpredena razorožitev izvršila v splošnem gladko in mirno. Le v dravski vojašnici je bil šucverovski poročnik Gubr Emil težko ranjen trebuh. Pri tovornem skladišču na glavnem kolodvoru pa lahko šucverovec Lircar. A razoroževalni odseki so zaprli v svojih področjih vhode v mesto. Poročnik Bukovec in četovodja Frelih sta zastražila pisarno vodstva vojaških transportov, brod na Melju pa praporščak Fetič, Viktor. Poročnika dr. Žitko Stanislav, Rauter Stanko in še trije častniki so nalepili lepake z oborožitvenim razglasom. A nadporočnik dr. Vajc Slavko je izročil županu dr. Šmidererju moje pismeno povelje, da sem Šucver razpustil. Stotnik dr. Dolar je svojim bataljonom zasedel glavni trg in državni most. Koniški narednik vodnik Seničar z dvema strojnicama in 24 možmi pa železni most pred cerkvijo svetega Jožefa. Poveljnik mariborske Šucver, podpolkovnik Kodolič, je bil od 22. novembra popoldne v Gradcu in sicer, kako se je poznaje izvedelo, na posvetovanju zaradi napada, ki ga je Šucver nameravala na nas. V Maribor se je vrnil 23. novembra ob 6. uri in 30 minut. Na kolodvoru mu je eden od častnikov mojega kolodvorskega poveljstva izročil odstavno listino. Ob zaprtih vhodih v mesto se je posebno pred križiščem Tržaške ceste z železnico nabralo polno ljudi in vozov živili, ki so prihajali na sobotni trg. Ob 7. uri je bil dohod v mesto zopet prost. Mariborskih Nemk ta dan ni bilo na spregled in so naše gospodinje lahko kar na debelo kupovale po zelo znižanih cenah. Ob vogalih, kjer je bil nalepljen razdrožitveni razglas, se kar trlo ljudstva, zlasti nemških meščanov in šucverovcev.